Drage udeleženke, dragi udeleženci, dobrodošli in lepo pozdravljeni na tretjem od Zlatih pogovorov, ki potekajo v znamenju 10. obletnice projekta Zlati kamen. V sklopu letošnje kotizacije vam je tako na voljo kar 12 spletnih dogodkov, ki se bodo zvrstili vsak četrtek ob 14. uri. Od 9. do 12. februarja pa vas čaka teden Zlatega kamna, kjer vam bo vsak dan na voljo kar 90 minut zlate zanimive vsebine. No, v tretjem zlatem pogovoru bomo govorili o tem, kako do denarja za občine po letu 2020. Nova evropska finančna perspektiva, sklad Next Generation EU, EU Invest, blending mehanizmi, ugodna finančna posojila in še bi lahko naštevali. Denar se skriva na različnih koncih, le pobrati ga je treba znati, pravijo. Še pomembnejše vprašanje pa je, kako z njim ustvariti trajnostne, zelene, pametne naložbe, ki bodo prinašale koristi občanom in občankam na dolgi rok. Na to nam bodo odgovorile današnje gostje. Z mano so magistrica Ula Hudina iz predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, pozdravljena, Dr. Andreja Kodrin, članica investicijskega odbora Evropskega sklada za strateške investicije, pozdravljena gospa, magistrica Stanislava Zadravec-Kaprirolo, direktorica Združenja bank Slovenije in pa magistrica Monika Kirbiš-Rojs, državna sekretarka v službi vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Spoštovane dame, lep pozdrav, dobrodošle. Dragi udeleženci, pozdravljeni tudi vi. Na voljo vam je sodelovanje, veseli bomo vaših vprašanj in komentarjev, ki nam jih lahko zastavite preko funkcije chat, v polje Q&A, lahko pa se tudi javite in povabili vas bomo k besedi. Pa začnimo, gospa Hudina, mogoče kar z vami. Voditelji in voditeljice so konec julija letos so se dogovorili v skupnem proračunu v višini slaba 2 biliona evrov, ki združuje večletni finančni okvir za obdobje 2021 do 2027 in izredna prizadevanja za okrevanje, znana kot instrument Next Generation EU. Povejte nam prosim, kaj točno pomeni dogovor z Evropskega sveta prejšnji teden oziroma kaj prinaša večletni finančni okvir konkretno za Slovenijo? Najprej predvsem hvala, prisrčna hvala za povabilo na vaš ta seminar in seveda čestitke, da imate toliko dogodkov in sicer na tedenski ravni za vse občine. Zlasti bi z mojo vključenostjo na tem vašem seminarju rada poudarila oziroma orisala načrte za okrevanje po COVID krizi. Slednja, na žalost, še zdaleč ne pojenja. Se meseci vseh teh stisk po spomladanskem prvem valu res še nadaljujejo v zdajšnjem jesenskem, zimskem valu, ampak na vseh ravneh, tako na nacionalni kot tudi na evropski, seveda ostaja ta prednostni nalogi zagotavljanja in varnosti zdravja. To bi rada res poudarila in predvsem zdaj, ko smo tik pred božično-novoletnimi prazniki, čeprav je cepivo reži na dosegu rok, se tega moramo zavedati. Samo na kratko, da podam še to osnovo pred povzetkom vašega vprašanja in mojega odgovora, nas je koronavirusna pandemija že v začetku tega leta res iznenada pahnila v gospodarsko krizo z zelo hudimi socialnimi posledicami in dejansko je bistvena razlika med tisto krizo izpred skoraj 10 let in zdajšnjo, da takrat kriza ni prizadela vseh držav znotraj Evropske unije, medtem ko zdaj zdravstvena kriza je prizadela vse države. Virus se dejansko ne ustavlja na mejah in ravno zaradi tega, zaradi te potrebe po solidarnosti, smo po tistih nekaj poskusih marca, aprila, ko je komisija skušala delovati v okviru svojih pristojnosti, v okviru finančnih mehanizmov, ki smo jih dejansko imeli na voljo, smo že takoj razmišljali, da je potrebno na daljši rok
predlagati nekaj več, da se državam pomaga, da se bodo, takrat smo upali, da pred zimo, da morda ne bo tako hudo, da bi bilo to sicer hitreje, kakorkoli, da se jim na dolgi rok, na srednji rok in zlasti pa na dolgi rok pomaga pri okrevanju. In zato smo že maja, in to je seveda bila ključna tema že na julijskem svetu in predvsem pa prejšnji teden, kot ste že omenili, in tudi tedni še na ravni Evropskega parlamenta. Skratka, kaj smo predlagali? V vsakem primeru bi se s koncem letošnjega leta zaključila aktualna finančna perspektiva, to se pravi s koncem leta 2020, seveda so potem še določeno število let, ko se to izvaja. No in skratka, ob tem že predvidenem mehanizmu, to se pravi večletnem evropskem proračunu za leto 2021-2027 v višini 1100 milijard evrov, smo maja predlagali, to je zdaj že potrjeno, nov mehanizem, nov način, nov stebr, dejansko dodatni vir, in to je ta svežen za okrevanje, načrt za okrevanje, tako imenovani inštrument nove generacije, Next Generation EU v višini 750 milijard evrov. O tem zneskov so se dejansko reže julija dogovorili voditelji držav članic, šlo je za zgodovinski dogovor, zgodovinski v smislu višine teh sredstev, ter tudi zgodovinsko potem, da se bo komisija v imenu vseh držav članic dejansko zadolžila, da gre to za skupno zadolževanje. V tem smislu je to res nekaj, česar nismo poznali. Komisija se je zadolževala, se lahko zadolžuje, vendar ne gre za isti način, kot je zdaj, ker se bo dejansko tudi potem ta sredstva moralo vrniti in to je vezano potem seveda tudi na lastna sredstva, ker je še posebno zakonodajno bilo težko izpeljati oziroma se še pelje. Skratka, to, kar so se prejšnji teden dogovorili tudi na svetu, je bilo, da so odblokirali, če lahko tako rečemo, določeno blokado. Včeraj so tudi v Evropskem parlamentu potrdili, kar danes pred nekaj minutami tudi Evropska komisija zelo pozdravila, da se lahko z 1. januarjem 2021, to se pravi v roku nekaj tednov, začne črpati že večletni evropski proračun. Med tem, ko za ta svežen za okrevanje, zlasti ta mehanizem, levji delež tega mehanizma, se pa še v teh dneh na tako imenovanem trialogih med Evropskim parlamentom, svetom in komisijo se še zadnji detajli usklajujejo, pa načeloma naj bi zakonodajni postopki v smislu zakonodajnih predlogov, tako imenovana uredba za mehanizem za okrevanje in odpornost, ne bi to bilo kmalo potrjeno. In z tega vidika upamo, da bi potem lahko ta sredstva, to se pravi ne večletni finančni proračun Evropske unije, ki stopi v veljavo s 1. januarjem, to je zdaj že dejstvo, za ta drugi, ta nov svežen, to se pravi mehanizem za okrevanje in odpornost, pa upamo, da bo dejansko res lahko v veljavi in da bo to čim prej plasirano državam članicam, naprimer s 1. februarjem 2021. Kaj dejansko se to pomeni za Slovenijo? Znotraj tega mehanizma za okrevanje odpornost gre tako za posojila, kot tudi za nepovratna sredstva. Seveda pri nepovratnih sredstvih je to v odločitvi države Slovenije, kako jih bo plasirala, predvidevamo, da bo počrpala vse, kar je Sloveniji dejansko res namenjeno. Obenem pa ima država tudi možnost koristiti še povratna sredstva, to se pravi, da vzame tudi posojila. Tudi tukaj je absolutno odločitev države, za kakšen znesek se odloči. Določen je prag, to se pravi, da na posamezno državo članico višina posojil ne sme preseči 6,8% njenega nacionalnega bruto dohodka, ampak kot rečeno, če se država odloči, bodi se za nepovratna sredstva, kar predvidevamo, da Slovenija se bo, kot seveda tudi za posojila, odločitev Slovenije, mora pripraviti načrt za okrevanje in odpornost. In na tehnični ravni smo z predstavniki Slovenije točno na tem področju, to se pravi, kako pripravljajo svoj načrt za okrevanje in odpornost na tehnični ravni v kontaktu že od avgusta, od septembra dialog teče ves čas, ker namen je, da se državi pomaga, da se v bistvu naslavlja tista vprašanja, ki jih država želi razjasniti s komisijo in nudimo pomoč. Na koncu pa seveda država tista vlada, ki bo sprejela končni dokument in če bo to posledno
postopkovno, tako kot sem prej razložila, vse sprejeto, nam lahko takoj, ko stopi uredba, to se pravi uredba za mehanizem za okrevanje odpornost veljava, upajmo 1. februar 2021, država že pošlje svoj osnutek, dejansko svoj končni dokument, čas ima pa do konca aprila naslednje leto. In znotraj tega dokumenta, ker je tudi pogoj za črpanje tega novega inštrumenta, je, da gre tako za naložbene aktivnosti države, kot tudi za reformne aktivnosti države. In tukaj je tisto, ker z vidika komisije ustrajamo, trdimo, je tudi v sami uredbi, da gre do reforme in naložbe z roko v roki. Če se ustavim pri reformah, zlasti gledamo tukaj na dolgi rok, na dolgoročno okrevanje in zlasti tista priporočila, ki smo jih na države, ne samo na Slovenijo, na vse države naslavljali v okviru tako imenovanega evropskega semestra, to so po našem mnenju tista področja, ki jih je potrebno reformo nasloviti za dolgoročno okrevanje in odpornost ne samo slovenske gospodarstva, ampak tudi širše, tako zdravstva, kot dolgotrajne oskrbe, kot produktivnosti, kot konkurenčnosti države. Skratka, državo skušamo usmeriti, da se z reformami, ki jih bo seveda podprla s finančnimi sredstvi iz tega mehanizma, da naslovi ta področja. Obenem pa želimo, je tudi nekak dogovor tako na nivoju držav članic, kot tudi s parlamentom, da se bodo države naložbeno usmerile na zeleno okrevanje, na zeleni prehod, na digitalni prehod in da bo dejansko res po tem pandemični krizi za gospodarstvo bolj močno. Tako da jaz bi se na tem mestu ustavila, dejansko pa poudarek je pa na tem, da naš glavni sogovornik v vsem tem dialogu, ki ga dejansko na tehnični ravni vodimo od konca avgusta naprej, so predstavniki vlade, so različna ministrstva. Medtem ko vse ostalo je pa potem na nivoju koordinatorjev v Sloveniji, da vodijo take dialoge in relevantne diskusije z deležniki, kot jo imamo tudi mi danes. Najlepša hvala. No, gospa Kirbiš-Rojs, kako na državnem nivoju stojimo z idejo, kam plasirati ta sredstva, kaj nas čaka na strani države, kaj se bo uvrstilo na prednostne programe? Torej, lep pozdrav še iz Kotnikove 5, iz službe vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Mi v bistvu v tem trenutku, bom rekla, imamo kreno pestro obdobje. Ukvarjamo se nekako, bom rekla, kar s tremi generacijami programov evropske kohezijske politike in pa Next Generation EU. Tako da kar precej dela imamo še z tem starim programskim obdobjem 14-20, kjer so tudi po večini vključene občine. Namreč največji del dela je treba oddelati ravno na področju okolja in pa prometne infrastrukture, ker imamo večje projekte in zato zadeve trajajo dlje časa. Potem imamo drugi sklop, se pravi Next Generation EU. Tukaj v bistvu v tem trenutku čakamo, da se potrdi sprememba operativnega programa, da bomo lahko vključili ukrepe REACT-EU-ja v višini nekaj več kot 300 milijonov evrov, hkrati pa smo v zelo intenzivni pripravi načrta za okrevanje in odpornost. Kar se tega načrta tiče, smo 19. oktobra načrt predložili v neformalno obravnavo Evropski komisiji. Bili smo med prvimi šestimi državami članicami, kar se tega tiče. Določili smo si pa pravzaprav 10 vsebinskih področij, kamor bomo denar investirali. 5 je tako imenovanih reformnih področij, to so trg dela, potem dolgotrajna oskrba in socialno varstvo, zdravstveni sistem, finančni in fiskalni sistem in pa debirokratizacija. 5 področij je pa povsem vsebinskih oziroma razvojnih, ki jih bomo podpirali zlasti z projekti, to pa so trajnostni in zeleni prehod, digitalna Slovenija, podporno okolje za podjetja, na znanju temelječa družba in pa turizem in kultura. Zdaj, kar se občin tiče, bodo lahko kandidirale predvsem v okviru razvojnega stebra trajnostni in zeleni prehod. Mi smo z občinami oziroma z razvojnimi regijami v novembru opravili cel krog posvetovanj, tako da so s tem več ali manj tudi seznanjene. Ampak če še enkrat ponovimo, Ministrstvo za okolje in prostor bo imelo pozive za okoljsko infrastrukturo, kar se občin tiče. Potem veliko sredstev bo na voljo tudi za njih za energetske sanacije in pa tudi za področje turizma in pa kulture in pa seveda na področju zdravstva in pa dolgotrajne oskrbe.
Zdaj, kar se tiče pristopa, smo obrali pristop, bom rekla tako, da smo si določili razvojne prioritete na ravni države. Tu nas tudi precej omejujejo evropske uredbe. Namreč te pravijo, da je v okviru načrta za okrevanje in odpornost potrebno 37% nameniti za področje zelenega in pa okrog 20% oziroma 20% za področje digitalnega. Mi smo tudi zbrali vsebinske predloge in pa projektne predloge tako od ministrstev in pa od občin in na ta način smo potem uspeli tudi narediti neko okvirno razdelitev sredstev po teh področjih. Zdaj, kar se tiče časovnice, glede priprave načrta za okrevanje in odpornost, v naslednjem tednu imamo predvideno obravnavo drugega osnutka načrta na vladi, tako da se vsebine tudi še enkrat predebatirajo med ministri. Potem pa v bistvu čakamo na sprejem uredbe za RRF in takoj, ko bo uredba tudi sprejeta, bomo lahko načrt tudi dali v formalno potrditev Evropski komisiji. Do takrat pa seveda se zavedamo, da bomo potrebovali še številne delovne sestanke tudi z predstavniki Evropske komisije, da bomo potem ta vsebinska področja tudi ustrezno naslovili. No, poleg tega načrta za okrevanje in odpornost, pa če sem čist kratka, se pripravljajo tudi programi za obdobje 2021-2027 z področja kohezijske politike. Tam so vsebinska področja tudi določena več ali manj z uredbo. In tudi tam bodo za občine obstajale številne možnosti za kandidature na razpisih. No, najlepša hvala. V bistvu, če še omenimo, na enem od preteklih zlatih pogovorov je bilo izpostavljeno tudi, da večkrat prihaja do diskrepance med pravili in zmožnostmi, ki jih imajo slovenske občine. Konkretno takšen naj bi bil tudi po njihovih besedah pogoj za pridobivanje sredstev za urejanje kanalizacijskih sistemov. Tega pogoja ne izpolnjuje marsikatero slovensko naselje, ki te potrebe v bistvu vseeno ima. Kaj jim svetujete? Kaj jim predlagate? Tu je v bistvu prišla rešitev na pladnju, bom rekla, strani Evropske komisije, ker dejstvo je, da v kohezijski politiki je res, da je prioriteta, da so prioriteta kanalizacijski sistemi, ker gre za več kot 2000 populacijskih enot, tako da v večletni finančni okvir bomo planirali te. Načrt za okrevanje in odpornost pa nam sedaj omogoča vse po tistih prvih razgovorih z Evropsko komisijo, da pa van uvrstimo ravno te kanalizacijske sisteme, ki so manjši od 2000 populacijskih enot, tako da bomo tudi na ta način naredili ločnico in bo tudi tem manjšim občinam dana možnost, da te potrebe tudi pokrijejo. Odlično, najlepša hvala. Doktor Kodrin, vprašanje za vas. Next Generation EU je ukrep, ki bo 3 leta financiral programe in projekte. Če pa bo kakšna stvar imela daljšo ročnost, potem je potrebno te programe nujno kombinirati z drugimi nepovratnimi viri, ki bodo trajali dlje časa. Če ne bodo že v štartu opredeljeni leti, potem v bistvu se bo ta sredstva težje uporabilo. Kako smo pripravljeni na to v Sloveniji in kakšna je praksa na tem področju v tujini? Pozdravljenje. Ja, se strinjam, da obdobje je izrazito kratko, predvsem pa, kot smo slišali danes že večkrat, bomo morali v tem istem kratkem obdobju, če uporabim prispodobo, ubiti več muh na en mah, ne, ker bo še izrazito težje kot karkoli bilo do zdaj. Namreč govorimo o okrevanju, ampak povratka nazaj na tisto stanje, ki je bilo, je praktično nemogoče. Krati nas pa čaka izrazito težka tranzicija v, bi rekla, pokarbonsko, torej v obdobje izrazitih podnebnih kriz, finančnih kriz, kriz denarnega trga, starajočega gospodarstva, tako da ne glede, da gre za rekordne zneske, za katere smo zelo veseli, da se je Slovenija spogajala, na drugi strani so naše potrebe bistveno večje.
Tako da mislim, da ta teden prišlo tudi priporočilo strani Evropske komisije državam članicam, ne začnejo že pripravljati prav to, kar ste vi s vprašanjem izpostavili, torej tako imenovano kombinatoriko oziroma blending, kombiniranje najprej povratnih z drugimi povratnimi sredstvi, pa tudi povratnih z nepovratnimi sredstvi. Tukaj, če se vrnem v vašem vprašanju, so države članice zelo različno pripravljene. Jaz lahko pa spremljam samo zgolj skozi teh skoraj 1500 projektov, ki smo jih imeli skozi EPSI za teh 550 milijard. Lahko rečem, da določene države so uporabile to petletno obdobje, da so začele krepiti znanje tudi na lokalnih nivojih, kako manjše investicije dejansko povezovati skupaj. Namreč, da lahko mi uspešno izpeljemo to kombiniranje teh sredstev, ker denarja je zelo veliko. Vedno je vprašanje ekonomike, torej ekonomske upravičenosti in rizikov. Torej, če mi pokrijemo en del teh rizikov, potegnemo zelo veliko tudi bančnih sredstev oziroma privatnega kapitala. In tukaj gre malo za drugačno pripravo in razvoj projektov, namreč projekti že morajo biti do določene stopnje razviti, morajo biti pa tudi pravilno, bi rekla, strukturirani z vseh teh finančno-ekonomskih vidikov, tudi z vidika denarnega toka. Zelo dobre projekte z tega področja smo videli tudi v naši soseščini, naprimer Avstrija, bi rekla, od severa do juga Avstrije so se lokalne skupnosti povezale in naredile izjemne projekte glede teh obnovljivih virov, energetskih virov, večinoma šlo za elektrarne, za sončne elektrarne. Gre za, bi rekla, izjemen premik tudi z vidika upravljanja lokalnih skupnosti, ker so naprimer tudi občani lastniki tega in za zelo dobro sodelovanje potem za samo vlado avstrijsko, ne, ker seveda je potrebno tudi uskladiti te odkupne pogodbe in ostale stvari. In na podoben način, kot je tukaj bilo področje energetike, smo videli tudi v drugih državah projekte z področja vode, oskrbe za hrano, inkubatorjev, tehnoloških centrov in ostalih področij, ne, ki nas bodo nekako prisilili v prihodnjih letih, da ob vsem tem, kar se nam dogaja, zagotavljamo tudi svoj obstoj in svojo konkurenčnost. Najlepša hvala, gospa Zadra, Vecka pri Rolo, pozdravljeni. No, kako pa bo slovenski bančni sistem pripomogel k uresničitvi trajnostnih projektov slovenskih lokalnih skupnosti oziroma njihovemu trajnostnemu razvoju? Dobar dan, hvala lepa organizatorju za vabilo. Pozdrav vsem panelistom in panelistkam in pa seveda tudi udeležencem. Hvala lepa za vprašanje. Bančni sektor je seveda izrazito se usmerja tudi bančni sektor v svojih strateških politikah oziroma poslovnih strategijah v produkte, ki lahko podprejo gospodarsko okrevanje na način, da se poskusi ponuditi neke dobrobiti tudi v okviru bančnega financiranja tistim projektom, ki imajo zeleno, okoljsko, trajnostno komponento ali pa tudi kakšno drugo komponento družbene odgovornosti, pa bodi si, da so potem rezultati vidni ali na področju socialnem, zdravstvenem ali tudi ne nazadnje na področju položaja delavcev zaposlenih v podjetjih, ki so v določeni občini. Tako da sredstva bančni sektor ima na voljo, absolutno, in likvidnostna in kapitalska. Že sedaj, kot rečeno, imajo banke v poslovnem modelu strategije že večinoma ugrajene prioritete z tega področja, kar pomeni načelno, da je za tiste, da bi se moralo to odraziti tudi v finančni konstrukciji oziroma v strošku zadolžitve. Nekatere banke, če ste bili pozorni, zadnje čase na intervjuje nekaterih predsednikov uprav bank so že celo tudi javno komunicirale, da določenih vrst
projektov ali pa tehnologij ne bodo celo sploh več podpirale. To se pravi, da bo tukaj cenovna razlika vedno bolj izrazita. Sicer pa seveda občine tudi kot take so kategorija, ki je praktično država, ne, drugi nivo države z vidika bonitete in bonitetne ocene so že tako sicer, ne, zaradi tega položaja, ki ga imajo tudi, ne, stroškovno vrednotene, pozitivno za njih in imajo in dejansko je želja oziroma pripravljenost seveda bančnega sektorja, da vstopa, kjer je le mogoče in izražen interes kot partner v strukturo finančno. Seveda pa lahko bančni sektor to stori v primerih, ko v resnici potem tudi denarni tok vendarle mora, a ne, izkazati tudi neko finančno, ekonomsko učinkovitost, ne pa samo okoljsko. Ne glede na to je tukaj potencijala razvojnega v Sloveniji izjemno veliko, tako da pričakujemo, upamo, a ne, da bodo čim prej projekti lahko konkretizirani. Je pa seveda, ker je to naš skupen interes, je pa seveda treba tukaj pa upoštevati tudi, da pa imajo občine zaradi fiskalnega položaja celotne države pa vendarle tudi določene omejitve, ki pa se, kolikor vidimo, ne bodo spreminjale. A ne? In to pa, te pa spremlja Ministrstvo za finance. Najlepša hvala. No, gospa Hudina, če nadaljujemo, kaj se bo v naslednjem večletnem finančnem okviru zgodilo s kohezijsko politiko? Evropska komisija pravi, da naj bi začela delovati po prožnejših pravilih ter omogočati tudi hitrejši odziv na izredne razmere. Konkretno, kaj to pomeni za nas, za Slovenijo? Ja, začetku decembra smo že pozdravili načelni dogovor, zdaj pa od včeraj naprej, pa kot že uvodoma rečeno, dejansko oba sklada, to se pravi ta za regionalni razvoj, kot tudi kohezijski sklad, ne bi se usmerila na 5 prednostnih področij, to se pravi za bolj pametno, za bolj zeleno, za bolj povezano, bolj socialno Evropo in tudi Evropo bliže državljanom. Tukaj je podobna usmeritev kot pri inštrumentu za okrevanje, ki sem ga preomenila, da gre za ključen poudarek na zeleno preobrazbo, zeleno preoblikovanje. Tukaj se pričakuje vsaj na primer 30% teh sredstev, da ne bi šlo v to, ampak to je dejansko horizontalna tema. To ne pomeni zgolj zeleno v smislu, da se gre energetsko učinkovitost, ampak zeleno je lahko horizontalna tematika znotraj vseh teh komponent, ki sem jih naštela. Potem, kar se pričakuje, da bo večjo sredotočenost v posameznih državah, seveda v dogovoru s komisijo, ki se zdaj pripravlja partnerske sporazume, na tiste terene, na tista področja, na tiste regije z nekimi razvojnimi izzivi. Tukaj bi zlasti poudarila tudi na podežel, na regije oziroma na tisti del podeželja, ki se soočajo z upadanjem prebivalstva, na primer, zgolj kot primer. Potem ne bi se pozivalo k večjemu namenskemu sredstvu za trajnostni razvoj mest in tukaj se pričakuje vsaj 8% teh sredstev za ta namen. Potem evropska pobuda za mesta, obenem pa tudi nekak morda na nov način znotraj Slovenije medregionalne naložbe v inovacije. Potem pa seveda zlasti, da se več sredstev, morda to ni toliko v primeru Slovenije, morda v drugih, za se več sredstev nameni za bolj udaljene regije. To je nekaj, kar se je izkazalo v obstoječi finančni perspektivi kot manko. Zlasti, kar bi pa poudarila, je, da tako kot je že državna sekretarka omenila, da sočasno se pogaja tudi za partnerski sporazum za naprej, da kar bi komisija zelo pozvala, da se dejansko sredstva dopolnjujejo, to se pravi sredstva iz kohezije in z regionalnega razvoja, zato ko se zdaj partnerski sporazum pogaja, da so ta sredstva obenem tudi povezana s tistimi sredstvi iz mehanizma za okrevanje in odpornost. Seveda ne sme priditi do dvojnega financiranja, lahko se pa povezuje, če je ta finančna slika, finančni tok pravilno načrtovan, se dejansko lahko iste projekte iz dveh različnih verov
sfinancira, s tem, da se pazi, da ne pride do dvojnega financiranja. To res poudarjam, kot je bilo prej tudi rečeno, za nas je zelo spodbudno, da slovenska stran zlasti na službi vlade za kohezijo najprej želijo ta del zaključiti, to se pravi partnerski sporazum, da bodo imeli točno finančno sliko, potem se pa seveda deloma zdaj že usporedno, ampak to bo dobra osnova, da se bo potem načrtovalo tudi sredstva iz mehanizma za okrevanje in odpornost. Kratka, da se ta sredstva dopolnjujejo. Morda tako na kratko. Hvala. Gospa Kirbiš-Rojs, če se dotaknemo še reševanja lokacijske problematike, kakšni so načrti države za spodbujanje razvoja manj razvitih območij, ki jih v Sloveniji najdemo tudi na strani države, ki velja za bolj razvito? Ja, te regionalne razlike bomo lahko naslavljali predvsem z večletnim finančnim okvirjem 2021-2027. Tam se dejansko Slovenija deli na dve kohezijski regiji, to je vzhod in pa zahod. Pripravljamo tudi ločene operativne programe ravno s tem namenom, da bi lahko te razvojne razlike malo bolj natančno naslovili. Se pravi, ločen operativni program za vzhod in ločen operativni program za zahod, ki bosta vključevala sredstva regionalnega in pa socialnega sklada, medtem ko kohezijski sklad pa ostaja enoten za celotno Slovenijo. Zdaj, če povem še, kar se tiče financ, vzhodni Sloveniji je na razpolago okrog 1,5 milijarde evrov sredstev, zahodni 514 milijonov. Tu bi tudi poudarila, da je se uspela vlada v tisti zadnji fazi pogajanj julija na Evropskem svetu za zahodno Slovenijo tudi izpogajati za dodatnih 350 milijonov evrov, sicer bi bil ta delež sredstev še nižji. Kar se tiče kohezije, pa je teh sredstev 831 milijonov. Stopnje sofinanciranja so tudi zelo različne, se pravi za vzhod 85, za zahod pa 40. In to je problem zlasti za tista manj razvita območja v zahodni kohezijski regiji. To bomo v bistvu reševali na ta način. Vlada se je pravzaprav zavezala, da bo za manj razvita območja v zahodni kohezijski regiji to razliko med 40 in pa 85 odstotkov krila iz integralnega proračuna, kar se tiče nacionalnega sofinanciranja. Tako jih bomo naslavljali. Poleg tega pa za občine uvajamo tudi nekoliko več teh teritorialnih mehanizmov v primerjavi z prejšnjimi obdobji. To konkretno pomeni, da bomo mehanizem celostnih teritorialnih naložb, ki je bil sedaj na voljo samo za mestne občine, razširili še na ostala območja in na ta način bodo tudi tiste manjše občine, ki pač imajo neka urbana središča, dostopale do teh sredstev. Sredstva bomo tudi nekako pobijali, bom rekla, iz različnih ciljev politik, tako da bi v končni fazi za občine namenili okrog 15-20 odstotkov sredstev, ker če pogledamo samo tisti del, ki je namenjen teritorialnim pristopom, je teh sredstev bolj malo. Kar se tiče res tistih majhnih podeželskih občin, pa bodo lahko kandidirale v okviru pristopa CLLD. To so tako imenovani LASI, ki jih je več kot 30 po celotni Sloveniji in pa še nekateri drugi mehanizmi so tudi na voljo za občine, ki pa jih že poznajo in so financirani iz državnega proračuna. Hvala, no gospa Kodrin, kako pa v drugih evropskih državah rešujejo podobne izzive? Kar se tiče občine, seveda vprašanje, kaj so mikroobčine. Ne? To, kar mi govorimo, je čisto ena druga dimenzija kot v kakšnih drugih državah. Je pa bilo zanimivo, 3 tedne nazaj smo imeli v Berlinu zaključni dogodek za EFSI in je direktor njihovega makroekonomskega urada zelo jamral, da so nemške občine premajhne, da bi si zagotovile strokovne ekipe za pripravo in razvoj investicij, ne, kar je seveda vprašanje, kaj pa potem vsemi nami ostalimi, ki smo pa vsi skupaj mogoče za kakšno nemško občino v določenih pogledih. Tako da ja, zanesljivo je tukaj problem, kar se tiče lokalnih skupnosti in občin v tem, da je potrebno nek povezovanje oziroma platformni pristop. Ne. To pomeni, če pogledamo te strateške horizontale, so nam vsem skupne, gre za ista področja investiranja in tukaj, če se združijo projekti, pride
do neke, bi rekla, ekonomije, obsega, ki omogoči, da so potem res ta pravi strokovnjaki zraven, tako pri pripravi dokumentacije kot pri razvoju projekta. Na drugi strani so občine imajo bistveno otežen dostop do financiranja. To pomeni, da že danes smo omenili zelo veliko različnih finančnih virov, povratnih in nepovratnih sredstev. Vse to spremljati vsak dan si ne more praktično omogočiti vsaka občina ali pa vsaka lokalna skupnost. In tukaj tako imenovana stičišča oziroma advisory hubi, ki obstajajo v določenih regijah, tudi v kohezijskih državah, tudi nam v neposredni bližini so se pokazali kot prava rešitev, ne? Zato, ker vendarle občinam oziroma lokalnim skupnostim omogočajo, da so v koraku z vsemi temi spremembami, ki se tudi zdaj dogajajo in imajo lažji dostop do priprave in potem do financiranja. Zelo pomembno se mi zdi, kar je prišlo iz določenih držav članice, da so nekako zavezno pristopile k temu, da so lahko ko pri teh investicijskih projektih računali na eno dolgoročno predvidljivost oziroma stabilnost. Kaj to pomeni? To pomeni, da če se za neko večjo investicijo večjih občin odloči, je potem vseeno, katera vlada je. Tudi, če kakšna vlada pade, se zamenja, te investicije morajo iti naprej. Ker v, tako kot je pri nas, ko se zadeve zaustavljajo, pa vlečejo čez desetletja, ne samo pač, da občani in državljani nimajo teh storitev ali pa stvari, ki bi prišle iz teh investicij, zgublja se tudi ta investicijska, bi rekla, zaupljivost z različnih ponudnikov finančnih sredstev, ker se pač vsi postopki in ostalo izvršujejo v predolgem času. A ne? Zadeva, ki pa v zadnjem času nekako bo porastu in jo osebno zelo pozdravljam, je pa ta, da se res delijo dobri primeri. Ne? Torej, že prej sem omenila, vsi imamo probleme, ne vem, mobilnosti, vode, hrane. In zdaj, da se naredi na taka platforma, traja vse 3-4 leta priprave in potem same izvedba. To je 7 let, to je ena finančna perspektiva. In zdaj se učiti novo na novo, ne, pri vsake skupini obči oziroma eni take platformi, pridemo v nekaj desetletjih do tistega cilja, ki ga imamo. Teh dobrih primerov pa je tudi pri nas nastalo kar nekaj. To pomeni, da bi res morali pogledati, kaj je delovalo, kakšni so sistemi in samo ponoviti potem pri drugih. To delajo tudi razvite države. Že prej sem omenila, ne vem, Italija, Avstrija, Švedska, se prvo videli, da so sistemsko naredili vzorčno par občin na določenem primeru, kar je delovalo in potem so ostale potem regije oziroma skupnosti občin temu sledile. Najlepša hvala. Gospa Hudina, slišali smo, končuje, EFSI končuje svoj mandat, prihaja novi InvestEU, ki pa je namenjen za mobilizacijo naložb in podpiranje politik Unije v času okrevanja na področjih, kot so trajnostna infrastruktura, inovacije in digitalizacija. Kakšne možnosti bo omogočal Sloveniji? Se slišimo? Gospa Hudina? Mikrofon, če lahko vključite. Me zdaj slišite? Ja, slišimo. Aha, slišimo. Vprašanje ste ujela? Ujela sem o EFSI-ju, ja. Tako. Skratka, EFSI ne da se končuje, EFSI se dejansko bo nadgradil, povezal bo več različnih aktualno obstoječih EU finančnih inštrumentov, zapravo pod eno okrilje, sama logika EFSI-ja se bo nadaljevala, skratka, da se z EU jamstvi v ozadju, da se poskrbi za dolgoročne naložbe, zlasti pa, da se pritegne zasebne investitorje in da se nadaljuje s to logiko povezovanja in večjih projektov. Želimo si usmeritve seveda v trajnostne naložbe, seveda v zeleno, kot sem že prej omenila, tudi pri koheziji, tudi tukaj pri novem InvestEU-ju v zeleno, v digitalno in večjo odpornost gospodarstev. Skratka, gre se za to, da je v ozadju EU jamstva, približno 26,2 milijardi,
lahko karkoli. Važno je to, da je to jamstvo v ozadju, ki pritegne potem ne samo preko teh finančnih posrednikov, ki sta bodi si tradicionalna Evropska investicijska banka, te Evropski investicijski sklad, ampak da se deluje preko posameznih nacionalnih finančnih posrednikov. V Sloveniji je to naprimer bila SID banka do zdaj. Skratka, da preko njih, preko multiplikacijskih učinkov se poveča ta znesek in se večje naložbe na dolgi rok omogoča. Tako da nakratko predvsem to, kot je že dr. Kodrin omenila, veliko dobrih praks je bilo z obstoječega EFSI-ja, ki se zdaj končuje v državah v bližnji soseščini. Obstaja tudi naložbeno spletišče, vozlišče, ki dejansko lahko nudi pomoč, in to se bo še nadaljevalo. S tem, da se seveda različne finančne inštrumente, ki so obstajali v drugih EU programih, da se zdaj spravi pod eno streho in se ob tem seveda koristi dobre prakse, ki že obstajajo. Tukaj ponovno tudi jaz apeliram podobno kot dr. Kodrin. Najlepša hvala. Gospa Zadravecka pri Rolo. Banke so danes, čeprav gre za hujšo krizo kot leta 2008-2009, bolje pripravljene. Kakšna bo vloga nacionalnih bank pri jamstvih? Kakšne so dosedanje izkušnje in prakse, kje prihaja do največ izzivov? Mikrofon bi vaš... mikrofon, hvala. Ja, hvala lepa. V vsakem primeru, torej absolutno so banke v zelo drugačnem položaju kot v prejšnji krizi. Tudi razlogi za krizo so popolnoma drugačni in to pomeni, da so tudi podjetja v zelo drugačni kondiciji in v razmerah kot pred tem. Enako pa seveda tudi ukrepi, ki jih država sprejema, ne samo v okviru jamstev, ampak tudi na področju ohranjanja zaposlovanja oziroma delovnih mest popolnoma spreminjajo to sicer zelo gospodarsko, težko na nek način situacijo, pa tudi človeško, ampak vendarle, banke dejansko so izjemno likvidne. Bančni slovenski sistem ima enega največjih prirastov depozitov v Evropski uniji, ima torej zato tudi izjemno visoko likvidnost. V prejšnjem obdobju je bilo to diametralno nasprotno, hkrati pa seveda tudi pomembno krepkejšo kapitalski položaj kot pa v prejšnji krizi. Tako da zdaj iz vidika jamstvene sheme seveda vplivajo vsi ti elementi tudi na to, na kakšen način oziroma koliko in kako povprašujejo kreditojemalci. Po njej je pa recimo v kontekstu teh projektov, ki pa naj bodo v okviru gospodarskega okrevanja po korona krizi, ki vsi upamo, da se bo čim prej končalo, pa mislim, da sodelovanje bančnega sektorja v teh finančnih strukturah in shemah za okrevanje bi moralo biti zelo dobrodošlo in tudi pomembno. Če ne drugega, zaradi diverzifikacije pristopa financiranju spremljave, tudi ne nazadnje učinkovitosti projektov, ker konec koncev je končni namen tudi vseh teh sredstev in pa vseh shem, vključno z jamstveno, ki je na voljo, pa vendar le, da se ta sredstva porabijo učinkovito, a ne za nadaljni razvoj gospodarstva, kar pomeni, da moramo gledati vsi skupaj tudi ekonomsko in finančno komponento teh projektov, ker ne gre samo za to, da se denar porabi, ampak predvsem za to, da se porabi čim bolj dolgoročno učinkovito, zopet za dvigovanje produktivnosti, za strukturne spremembe na področju digitalizacije, kar se nam bo življenje vsem in poslovanje seveda zelo spremenilo in jasno seveda tudi na vseh tistih projektih, ki imajo okoljsko pozitivno komponento. Zdaj, če dovolite, sicer se malo odmikam od tega vprašanja, ki ste ga naslovili, ampak recimo dejstvo je, analiza izkazuje EIB-ja, Evropske investicijske banke, da je
Slovenija oziroma slovensko gospodarstvo in tudi občine pravzaprav v primerjavi z drugimi evropskimi državami med energetsko bolj učinkovitimi. To se pravi, pomeni, da vemo, kam naj plujemo, je pa res, da je pač zdaj res tako prelomno obdobje, da je treba zelo premišljeno, dolgoročno, pa seveda tudi finančno premišljeno, čeprav je veliko sredstev na voljo, te projekte res izvesti. To je priložnost za Slovence, nas, za gospodarstvo, za občine in kot rečeno, bančni sektor je tukaj absolutno pripravljen in v vseh ozirih, da v tem procesu sodeluje in ga podpre. Najlepša hvala. Ja, kot ste omenila, denarja in priložnosti za razvoj je ogromno, ni vse v vreči, kjer so nepovratna sredstva. Mogoče za zaključek bi povabila k besedi vse štiri. Kaj bi svetovali občinam, kako delovati v prihodnje, da pridobijo čim več sredstev za izvajanje svojih vizij? Gospa Hudina? Mogoče najprej začela sem današnje, oziroma vaša vprašanja so bila zame najprej naslovljena na inštrument za okrevanje in odpornost. Zlasti bi poudarila, da ta sredstva iz tega inštrumenta nimajo kohezijske logike. To se pravi, ta sredstva naj bi zlasti omogočila ta digitalni, zeleni, dolgoročni preboj za te večje naložbe, medtem ko morda za najmanjše projekte so še vedno kohezijska sredstva tista, ki so primerna. Morda to prvo napotilo, potem drugo napotilo za tiste zelo zrele večje projekte, se morda je bolj primerno, da se jih usmeri takoj zdaj že za mehanizem za okrevanje odpornost, ker bodo ta sredstva hitreje na voljo kot kohezijska. Ob tem, da seveda kohezijska in regionalna imajo daljšo časovnico, imajo do leta 2027 plus še potem naknadno obdobje, medtem ko to, kar sem na začetku podala iz mehanizma za okrevanje odpornost, je pa načeloma časovnica največ do leta 2026 oziroma gledamo zdaj že na 2024 za tiste za reformni del. To morda dve napotili, potem pa seveda, tako kot sem tudi prej podarjala, želeli bi si, da gre za finančne tokove, ki se povezujejo, različni te evropski viri, da se to povezuje, obenem pa, da se seveda tudi občine povezujejo, da dosegajo večjo kritično maso, da njihovi projekti so tako bolj primerni za evropska sredstva, kot tudi postanejo zanimivi za banke. In s tem, ko se za določen del znotraj finančnega toka morda za neko pritegnitev nameni javna sredstva, bodi so to javna sredstva iz integralnega proračuna, javna sredstva občinska ali pa javna sredstva iz EU virov, da se potem to s tem rečemo, delom, ki je notri že v komponiran, da se pritegne za zasebne investitorje. Zlasti je to tisto, s katerim doprinosom se ta javna sredstva dejansko oplemeniti, če se primerno pritegne zasebne investitorje. To potem pa seveda bi se želeli več sektorskega povezovanja, tako kot več občinskega, kot tudi več sektorskega in več regionalnega povezovanja ponovno, da se dosega večjo kritično maso. In tukaj morda niti ni nujno zgolj tiste občine, ki mejijo druga na drugo, lahko tudi občine izven države in tukaj ne samo občine, ki mejijo na drugo državo. Skratka, apeliram tudi jaz bolj na te platforme in na sektorsko povezovanje. Seveda pa nasplošno, da se vsi projekti lahko iz različnih EU virov dopolnjujejo, absolutno pa ne sme priti do dvojnega financiranja. Tako, na kratko. Najlepša hvala, gospa Kirbis-Rojs. Ja, jaz verjamem, da je za neke manjše občine velika težava, kako priti do teh sredstev, tako da se tudi strinjam z predhodnicami, da bi bilo smiselno, da se obrnejo tudi na neke določene inštitucije v regiji, ki lahko pomagajo prijavljati projekte, tudi nekatere večje občine imajo svoje projektne pisarne, kar se je izkazalo tudi za zelo dobro. Bi pa tudi svetovala, da se občine čim bolj nekako med seboj povezujejo, ker res po velikosti nekako nismo primerljivi z ostalimi državami in je kar težko kandidirati na določene razpise, zlasti tiste, ki so mogoče na razpolago tudi neposredno v Bruslju. Tako da svetujem čim več povezovanja in pa seveda spremljanje teh razpisov. Je pa moja izkušnja, delala sem tako na mestni občini kot na manjši občini, da če si vztrajen,
sploh za mestne občine, to ni večji problem, pa tudi za manjše, če si vztrajen, če si najdeš prave partnerje, tako doma v Sloveniji, kot tudi drugod po Evropi, se da. Tako da mi, ki smo na mestni občini, smo uspeli v nekem obdobju pridobiti 49 evropskih projektov, na podeželski občini pa okrog 20 projektov, tako da verjemite, da se da, če se hoče. Lepo. Najlepša hvala. Gospa Kodrin, vaša zaključna misel. Ja, povsem se strinjam, kar ste rekli obe dve predhodnici, ki ste zelo sistemsko zaobjeli vse, kar je potrebno in bi samo dodala res do zadnjega evra, je potrebno počrpati vse, kar je trenutno na razpolago, da iz tega res nekaj nastane. Bi pa dodala še samo mogoče tole, da mogoče je tudi priložnost, da naredimo odmik od te miselnosti, da pripravljamo investicije glede na to, kar je na voljo, katera sredstva so. Ne? Mislim, da je razmislek tudi to, kar mi kot Slovenci želimo. Torej, da vse občine naredijo to, kar nujno rabimo, ne vem, je to hrana, je to naša povezljivost, je zrak, je voda, so ostale stvari. In da nekako tudi tukaj spostavimo en steber teh strateških investicij, ne vem, jih je to 100 ali jih je več, ki jih želimo, da v tem desetletju naredimo, da zato, da vsi dobro živimo in da naredimo največji učinek, torej to pomeni veliko tudi dobrih delovnih mest in konkurenčnost, in da zato poiščemo tudi pravočasno ustrezne finančne vire, ne samo, da odreagiramo pač tisto, kar je na voljo, kar prihaja iz Bruslja ali pa dokod drugod. Najlepša hvala. In še vi, gospa Zadravečka pri Rolo. Ja, hvala lepa. Povezovanje je sigurno izhodišče. Poleg povezovanja med občinami bi na osnovi ene zelo dobre izkušnje ali pa odličnega izvedenega projekta, ki je bil koristen in gospodarsko, ekonomsko, finančno in z vidika teh socialnih rezultatov, bi izpostavila recimo občino Luče, to pa zato, ker želim izpostaviti, da ne samo sodelovanje med občinami, ampak gre za projekte, ki naj bi spremenili strukturo v smislu digitalnega znanja, znanosti, tehnologije in je izjemno pomembno tudi povezovanje z podjetji, kot naprimer energetika, Petrol, tudi inštitut Jožefa Štefana in recimo omenila sem en tak projekt, bilo jih je več, takoj tudi lažje potem manjšim občinam pripraviti, vso to v resnici dokaj zahtevno, pravzaprav razvojno projektno, ne samo dokumentacijo, ampak projekt kot celoto. S gospodarstvom se je treba ravno tako povezati in za znanostjo in razvojem oziroma z inštituti, ki pa mislim, da imamo kar nekaj možnosti za vse. Že tako. Najlepša hvala vsem gostjam. S tem smo današnji pogovor pripeljali do konca. Vam, dragi udeleženci, pa v prihajajočem letu želimo obilo povezovanja, sodelovanja, komunikacije, vztrajnosti in izvirnosti. V vašo družbo vas vabim spet 7. januarja, ko bo na vrsti nov zlati pogovor, do takrat pa ostanite zdravi in lep pozdrav. Hvala lepa, srečno. Hvala vam. Hvala, nasvidenje. Nasvidenje. Nasvidenje.